je 7. december 2020 in potencialno začenjam dojemati, kaj je razsvetljenje. In bom probal na hitro pa čim bolj jasno opisati zadevo, tako kot jo zdajle razumem. In to je, da smo ljudje zavest. Pač, a veš, ta delček, kakor se trenutno dojemamo, ta delček tega, kakor se trenutno dojemamo, ki se zaveda, da to tukaj obstaja. In če tako pogledaš, mi nismo naše telo. V smislu, da če recimo vzameš stran čute, recimo, da zamižiš, še vedno veš, da si tam. Ali pa če ne slišiš ničesar v enem trenutku in mižiš, še vedno veš, da si tam. In enako velja za tip, vonj, okus in druge telesne čute. Da če damo vse čute stran, še vedno je neki tam, a veš, še vedno smo mi tam. A veš, res da je pol tema, pa tišina, pa nič ne čutiš, vonjaš, okušaš, se ne zavedaš svojega telesa, ampak še vedno si tam. Pol pridemo do misli in tudi če v tem stanju, ki ni čutov, ni telesa, pa imaš misli oziroma jih nimaš, nobene misli ni tam. Še vedno si ti tam. In mislim, težko je razložiti to, ampak z meditacijo lahko približno doživiš, kako je to. Ali pa recimo z te komore za lebdenje. Tam lahko recimo se približaš temu stanju zelo. In pol je v bistvu tako, da če smo mi ta majhen delček tega tukaj, oziroma majhen delček, potencialno ogromen delček, ki obsega vse tukaj. Ampak če smo mi samo ta del, ki se zaveda, pol je to tako, kakor predstavljaj si, to je najboljša prispodoba, ki jo imam. Recimo, da sediš na kavču in gledaš televizijo oziroma en film na televiziji. Ok, in zdaj gledaš ta film in je pač neka komedija ali pa akcijski film ali pa karkoli že gledaš. In zdaj si predstavljaj, da ta televizija, a veš, ko ti gledaš ta film pa en glavni lik v tem filmu, da ta televizija prije skozi bližji tebe, bližji in da je ta film, ki ga gledaš, toliko blizu tebe, da te čist prevzame. Zdaj sem si recimo z roko šel tako čez obraz, predstavljajte si, da na roki vidiš film in ta roka tako gre, a veš, čez obraz in te pač zaobjame čist ta film, da ti nisi več oziroma si še vedno gledalec, ampak si toliko v filmu noter, da zgleda, kot da je film vse, kar je. To je kakor da, a veš, ta virtualna realnost, da res si čist noter v tem, da vidiš samo to, kar je
recimo, ko si daš ta očala za virtualno realnost gor, pač vidiš samo ta virtualen svet. In če bi si dal še slušalke gor, bi samo slišal ta virtualen svet, pa potencialno pod slušalkami še čepe, zato da tega sveta tukaj ne bi slišal, ampak samo tisto virtualno, kar bi se ti predvajal skozi slušalke. Šel v eno tako, se mislim, da imajo že take naprave, ki visiš malo v zraku, pa imaš pod sabo tako rekoč ta tekoči trak, ki gre vse smeri, se pravi, da kao tečeš v virtualnem svetu, dejansko tečeš tukaj v tem svetu, pa imaš občutek, da tečeš, pa delno občutek breztežnosti, se pravi, čut ne deluje čist dober, se pravi, je čut v tem svetu omehčan, zato da veš virtualnega bolj zaznavaš. No, predstavljaj si tako virtualno realnost, da si čist noter v tem. In fora je, da ko si enkrat čist noter v tem in ko je vse, kar vidiš okoli sebe, zaznavaš prek teh čutov, pol obstaja ena majhna možnost, ki mogoče niti ni toliko majhna, da pozabiš, da je to virtualna realnost. A veš, da te toliko prevzame to, da pozabiš, da si ti nekdo, ki ima gor ta virtualna očala, pa slušalke, pa je v tisti, a veš, lebdeči napravi, karkoli že, no. Če bi ti nekdo lahko pričaral najboljšo virtualno izkušnjo, to si predstavljaj. Ali pa se v bistvu si ne rabiš toliko ekstremno predstavljati. Lahko si sam predstavljaš en film, ki si ga gledal pred kratkim, ki si pozabil, da si človek, ki sedi na kavču pa gleda film, ampak si sam padel v zgodbo in sam gledal zadevo. In tako pozabil za nekaj časa, da si ti ta človek, ki sedi na kavču in si sam, vse, kar je zate obstajalo, takrat je bil sam film, zgodba v filmu. A veš, te je toliko prevzel ta film. No, in zdaj ideja je, da je nas življenje toliko prevzel. In da to, kar mi dnevno doživljamo, je točno to. A veš, prek teh 5 in več čutov mi doživljamo to resničnost tukaj. In ker je to konsistentno, pa pač vsak dan smo mi pozabili, da je neki, a veš, da je to film, da smo mi gledalci tega filma. In duhovnost oziroma meditacija oziroma, duhovnost, ne, vse te prakse, ki te pripeljejo v neko bolj zavestno stanje, delajo lih na tem, da se kako je slovenska beseda, da se ekstrahiraš oziroma da nekako stopiš korak nazaj od svojih 5 oziroma večjih čutov, od svojega telesa, od svojih misli in da vidiš spet, sem res to je film, ki ga jaz gledam. A veš, kakšen od vas mogoče to zveni tako za lase privlečen, ne? Ker je, a veš, če od rojstva naprej ne poznaš nič drugega kot ta film, pol, a veš, bo kakšen rekel, what the fuck ti to kle zdaj razlagaš, kako je life film? Ja, potencialno je. A veš, če smo mi od rojstva naprej skozi gledamo ta film in ne poznamo nič drugega, pol itak, da se nam zdi, da je ta film vse, kar je, da je ta film tista absolutna resničnost, rečemo temu. No, ampak vse duhovne prakse in duhovne prakse probajo priti pa čez to,
In velikim ljudem, nekaj ljudem je to tudi uspel. In vsakmu, ko je uspel, so drugi, ki so bili v družbi tega človeka, so se počutili ful boljš. Oziroma se je ta človek počutil ful boljš. In je pač bilo res nekaj lepega in če lahko zdaj v sebi najdeš delček sebe, ki je gledalec tega filma. Ki ni film, ampak ki je tisti delček, ki gleda ta film. Se pravim, vse, kar vidiš, to je del filma. Vse, kar slišiš, to je del filma. Kar čutiš, vonjaš, okušaš, to je vse del filma. Telo, v katerem si, prek katerega gledaš ta film, je del filma. Misli so del filma. In pol, ko greš vedno bolj nazaj, globi vase, ugotoviš, da sam del, kjer se ti zavedaš vsega, kjer zdaj bom potencialno ponovil par misli, zato ker ravno kar na diktafonu baterij zmanjkalo. V glavnem, če v sebi najdeš ta delček, kjer se sam zavedaš vsega skupaj, kjer nimaš želj, pa nimaš nekih predstav, pa nimaš v bistvu nič drugega, kot samo to, da veš, jaz sem. To je del, ki Ramana Maharshi pravi I am, pač ta self. V ozadju vsega tisti pravi jaz, ki samo je, samo se zaveda tega tukaj in nič drugega. In lahko tako gledaš, da vse, kar je pač ta film, ko vsak od nas ima pač en drug film, ampak mi vsi smo pa pač ta košček v ozadju, ta zavest, ki je potencialno ista zavest v vsakmu od nas. Zato, če vas bullshit odstranimo iz svojega lifea, pa se pol dva človeka spogledata, imaš občutek, da poznaš tega človeka, da je to, eno sobitje, ki si v bistvu ti v drugem telesu. Sama, je pač toliko plasti, mi naložimo česne, kakor sem temu rekel, bullshit, da ne vemo tega, pa se pa dogajajo umori, pa ne vem kakšne pizdarije, ki jih delamo en drugemu, ki pač pozabili smo, da smo, we're all in this together, v tem stilu. Pa niti ne, da smo vsi skupaj v tem, čemur pravimo life, ampak da smo vsi isto bitje, če tako gledaš. Ista, ki zavest je verjetno, ne vem, ampak predpostavljam, da je ena. In pol, če ta ista zavest gleda milijavžen filmov, pa sem jaz en film, pa si ti en film, pa je vsak en film. Potem, se niti ne vem, kaj sem hotel reči, ampak v glavnem, prek meditacije, prek tega, ko se recimo usedeš, pa osredotočaš na eno točko, imam ponovno to predstavo, da če si res izključno na eno točko osredotočen, da vse, kar je del filma, se tako mehen premika, mehen
je na neki frekvenci gibanja, oziroma se mehen trese, oziroma se mehen premika. In če ti res uspe se na tisto točko, eno točko osredotočiti, kjerokoli že, je bolj, ko vidiš, da se vse malo premika, je ena stvar, ki se ne premika. In to je tista večna, stalna, pač tista prvinska zadeva, in to je lih zavest. Ko ta del v sebi najdeš, si v bistvu najdel ta pravega sebe, ker lahko v bistvu, lahko v bistvu vse ostalo odstraniš in si ostaneš tisto, kar ostane, tisto si ti. In zdaj razumem, zakaj meditira človek. Da pač kot prvo, jaz sem mogoče zdaj na tem, da racionalno razumem, štekam, kva je poanta, da pač najdeš ta prostor ali ta delček sebe, oziroma niti ne delček sebe, ampak da najdeš sebe in da vse, kar sem do zdaj dojemal kot sebe, je v bistvu ta film, iluzija ali pa vse, kar se je nalepil na ta pravega name, in sem pač, ker nisem imel druge opcije do zdaj, ne? Ker je bilo toliko konsistentno to, vsak dan je bilo temu tako, ne? Da sem se, zbudil v tem telesu, pa, videl, slišal in vse, pa imel misli, pač to konsistentno je bilo to, da sploh nisem prišel do tega, da bi pomislil, da mogoče to ni res. Ali pa da mogoče sem jaz v ozadju vsega tega. In zdaj razumem, da kam meriti, kam ciljati z meditacijo in z vsemi temi duhovnimi praksami, ki sem se z njimi spogledoval, pa jih sprobaval v zadnjem letu, 2. In je ful fajn. Ampak je pa nekaj, ne? Je nekaj, razumeti, kaj ciljam. Zdaj nekaj drugega je pa dejansko začutiti in z občutkom vedeti, v tisto, kar je za mojimi čuti, za mojim telesom, za mojimi mislimi. Pač delček mene, ki opazuje vse to tukaj, ki samo opazuje to tukaj. In The Witness oziroma priča je skoraj to. V smislu, da probite iti enkrat čez dan, pa ne razmišljati, kakor da greste vi čez ta dan, da greš ti čez ta dan, pa delaš to, pa delaš to, pa delaš uno, pa ti čutiš to, pa to, pa ti razmišljaš to, pa to, ampak sam, kakor da bi se v glavi, kako jaz to probam dojeti, da ko gledaš, da se v glavi tako postaviš mičkam bolj nazaj in da neke vrste to gledanje vidiš malo mičkam pred sabo, v smislu, da sebe dojimaš zadaj, potem se pa pred tabo dogaja gledanje. In greš na ta način enkrat čez dan, da pač nekaj počneš in si ne rečeš, jaz to počnem, ampak početje se dogaja. Ali pa dihaš, ne da ti dihaš, ampak dihanje se dogaja. Ali pa nekaj začutiš, veselje, žalost, karkoli, in ne da, jaz to čutim, ampak, ti občutki so tukaj. In dojemaš kot opazovalc to celotno zadevo. In probaš nekako prek eksperimentiranja s tem opazovalcem oziroma z treniranjem tega, najdeti v sebi ta delček, o katerem sem govoril, ki je v bistvu ta opazovalc, ker
Uno je sam pač zavest, ki ve, da se to dogaja. Ok, če se vrnem na primer s filmom. Ok, še enkrat. Smo na kavču in gledamo en film. Ali pa tako, si na kavču pa gledaš film. Recimo Longshot. Ali pa ne vem, kakšen film, ki ti je res ful dober. Pač gledaš ta film in zdaj si predstavljaj, če bi lahko imel na daljincu opcijo, da, ga usmeriš daljinc v en lik, katerega življenje hočeš doživeti. In pa bi ti lahko šel v ta lik, pač klikneš na daljincu, recimo, ne vem, da gledaš Tom Cruise, pa gledaš na daljincu, z daljincem usmeriš vanga in klikneš velik rdeč knof. Klik in te TV za čas filma pozavga v film in te vstavi v telo Tom Cruise. Se pravi, da ti kar naenkrat vidiš, slišiš, čutiš, vonjaš in tipaš vse to, kar on čuti, kar on zaznava. In si res tam v telesu in veš, kaj on razmišlja, kaj v bistvu razmišlja tako, kot da bi ti razmišljal. Te misli, ne dojemaš kot en tekst, ki ga bereš, ne. Ampak dejansko bi njegove misli bi se ti porajale tako, kot tvoje misli zdaj. In res, kot da bi bil v njegovem telesu naenkrat in cel film doživel z njegovega telesa, istočasno, pazi to, istočasno pa vedel, da si ti še vedno ti in ne Tom Cruise. Bi vse doživel ta film, oziroma Tom Cruise, oziroma njegov lik v tem filmu, bi doživel iz prve roke, čist first person experience, da bolj ne more biti first person. No, ampak istočasno bi pa vedel, da si ti. In te ne bi bilo strah, če umreš, zato ker veš, da bo, lik od Tom Cruise umrl. In da kar se bo s tabo zgodil, boš sam prišel nazaj na kavč izpred TV-ja, pred TV-jem, ne. In ves čas se varno počutiš, ker veš, da karkoli se zgodi, ti res je, da izkusiš to. Če nekdo muči Tom Cruise v filmu, boš ti izkusil vso to bolečino. In bo ful fucking neprijetno, ampak boš vedel, da lahko kadarkoli, da se to ne dogaja zares tebi, ampak sam Tom Cruise v tem filmu. In to, kar sem pa ravnokar, oziroma malo prej rekel, veš, da ko bo enkrat filma konc, greš ti ven iz TV-ja in si spet na kavču in gledaš ta zaslon, kjer se je film ravnokar končal. In to je pa poanta, cela poanta, da potencialno vse skupaj ena ful lepa zgodba, s katero se tolažimo, da bomo enkrat umrli. Sam po drugi strani pa, lahko da umre, oziroma da se film konča in da se, to, kar ti vidiš, slišiš, čutiš, vonjaš, tipaš, da se to konča, ampak delček tebe, o tem delčku govorim, delček tebe pa se nadaljuje, delček, ki ni del filma, gre naprej. In isto ta gledalec, ki bi šel, oziroma ti, če bi šel v Tom Cruise, doživel cel film z vidika Tom Cruise, in pa, ko se film konča, je lik, ki ga je Tom Cruise igral, konc, pa je mogoče žalostno, ker je enkrat konc, ampak s tabo, kar se pa zgodi, je pa, da takrat si spet na kavču. In gledaš pol te, end credits, kdo je igral, pa kdo je bil del ekipe, ki so pomagali film narediti. In ja, ti si ta model na kavču, ki sedi.
In ta ista zadeva se dogaja kle. To je pač vsa, tako bi jaz razložil, kako recimo kakšne vere vidijo to tukaj. Mislim, vere, pač predvsem vzhodne. Da mi smo duše, ki pač gledamo zdaj ta film. A veš? In ko je enkrat tega filma konc, ker recimo Jure Pehar je enkrat konc, sem jaz še vedno tam, ker jaz nisem bil nikoli zares Jure Pehar. Ampak jaz vse, kar zdaj, če gledam ta telo, ne, to je vse del tega filma in kdor sem jaz, je pač del v meni, ki je zavest, ki se nadaljuje tudi potem, ko je tega tukaj konc. In razsvetljeni ljudje so tisti, ki so to dojeli. Pa ne tako dojeli, kot jaz zdaj razlagam, veš, pa rečemo temu filozofiram o tem, ampak na čutni ravni, ki so res tako globoko to dojeli, da pač ni niti enega promila dvoma več v to. Da pač vejo, da tako je. To je razsvetljenje. In pol ni več strahu pred smrtjo, ker pač te nima biti česa strah, ker veš, da kar pač se konča, je ta film hle in veš, boš pač naslednji film začel gledati. Ali pa ne, če greš po budistično, da hoče, da se film neha, a veš. Ja, a veš, pa imaš lahko tudi opcijo, da ne gledaš filma, da se malo naveliču da jaz pa tako ene, ne vem, 1000 let mogoče ne bi gledal filma, pa samo, a veš, ne gledaš filma. No in ja, da je to. In da, a veš, film je v času. Medtem ko ta del, ki gleda film, jaz bi rekel, da mislim, vsi te pravijo, ker Ramdasa poslušam ali pa bral kaj Ramana Maharshi prav, je izven. Ta delček, se pravi zavest, kdor jaz sem v resnici, kdor ti si v resnici, je izven časa, za časom. Ali kako bi rekel, pač obstaja. Nima nobene kakovosti oziroma nobene lastnosti, ki je ujeta v čas. Je pač, izven časa obstaja. In bi lahko posledično rekel, da je zadeva večna, da je zavest večna. Tako da štekam je, zakaj nekdo, ki to res dojame na najgloblji ravni svojega obstoja, zakaj ga ni več strah pred smrtjo. Ker ne more umreti. Ker pač ta točka, mislim, zavest, mislim, da iz tega je vse narejen, kar mi tule poznamo. Da je to pač center stvarstva, obstoja. Ja, da je to tisto, čemur pravimo Bog. Pač ena točka, ki nima niti začetka, niti konca, ki je vse, ki v enem tudi ni nič, a veš, če tako gledaš, to samo, da se samo zavedaš, je nič v bistvu, mislim. Ja, ni ne črno, ne belo, ne toplo, ne hladno, ne tukaj, ne tam, ne prej, ne pol, sam pač je. A veš, lih to, I am, oziroma being, samo pač je in v bistvu je nič pa vse ob enem, zato ker iz tega vse izhaja.
Ne vem zakaj, prah si in v prah se povrneš, to mi je padlo na pamet. In zdaj, smrt je pač neka grozna stvar, če sebe istovetiš s tem tukaj, če sebe istovetiš s filmom, s tem likom v tem filmu, ki ga samo ti gledaš. Kar je pa tudi ful zanimivo, da v bistvu vsak od nas, pa tudi ne, no, mislim, če je zavest samo ena, potem mi vsi smo eno bitje in mi vsi gledamo vse filme. Se pravi, jaz zdajle v bistvu to je ena misel bila tudi, da ko človek umre, se zave, da je Bog oziroma da je tak, ki je gledal film in takrat lahko pogleda kjerkoli film hoče. Veš, da je tako oh my god, to bi bil smeh, da Bog je v bistvu model, ki ima tako največjo kolekcijo filmov na svetu in pa tako gre, pa kjer ga bi danes pogledal in tako na, ne vem, na tam 1083 polici v 216 vrsti, v sekciji 3562, ne, je film, ki gor piše The Jure Pehar Experience in takrat enkrat je pač Bog prišel mim, pa vzel ta film ven, pa tako, bi jaz to gledal. Pa jaz sem to že 3-krat pogledal. Pa jaz bom še enkrat to pogledal. In je pač šel do svojega DVD predvajalnika, ki Bog ima DVD-ja in ne Blu-ray, še ni prestavil na novo tehnologijo in da noter DVD, klikne play in ga pozavga v TV in pol pač doživi ta cel film, ki traja, ne vem, recimo 118 let, če bo vse po sreč, doživi ta film iz prve roke in evo, zdaj je to tukaj je ta film. In jaz sem mislil, da sem ta lik, sem Jure Pehar, v bistvu sem pa Bog, ki gleda oziroma ki doživlja life Jure Peharja. In ta life je že, veš, ka film na DVD-ju, to je že v celoti posneta zadeva. Nimam jaz kle svobodna volja, tako z tega vidika ne obstaja, ne. Ampak, veš, ko si v filmu, imaš občutek, da obstaja. To je najboljše. A ne bilo to ful dobro, da bi lahko vsak od nas, pa če se vrnem za trenutek nazaj, ker sem rekel, da sem jaz Bog, ki gledam zdaj ta film, The Jure Pehar Experience, vsak od vas je Bog, ki pač trenutno gleda vaš ime, Experience. Sam, ne vem, meni se pač ne sprašujejo o teh zadevah, pa razmišljajo o tem na tak način, meni pa to tako zanimivo, kako je to fascinantno. In lih fascinacija je eden od problemov, zakaj se ne zavedamo, da smo ta zavest ali Bog. Ta fascinacija nas drži v tem tukaj, v čutih, v telesu, v mislih, ki je pač vse tako fucking fascinantno, Nina, tako res, vse tako, what? No, kar sem hotel pa reči je, da recimo, evo to, da ti enkrat umreš in potem se znajdeš na drugi strani in ugotoviš, čakaj, tako je to, jaz pol dejansko ne umrem, samo del mene umre, no in pol, ko si enkrat na drugi strani, se spomniš, da to je bil film, ki je bil cel napisan in jaz sem pač doživela ta film in pa priješ do zaključka, da čak ima, se pravi, se jaz lahko kjerkoli film spomnim, pa pol grem v ta film. In a ne bilo to ful dobro, to bilo ful dobro. Se pravi, da kaj jaz, a pa, dajmo tako bo bolj zanimiv, kaj ti enkrat umreš
priješ na drugo stran in pol lahko spišeš cel scenarij za nov film. Pa cel live lahko spišeš in pol, jaz bi ta live sprobal. In lahko napišeš live enega človeka, ki se rodi v ful dobri družini, pa ima ful dobro otroštvo, pa ima pol ful dobro mladostništvo, pa ful dobro odrasel del lifea, pa tako, cel life mu je fucking awesome. A veš, ima tudi malo tako kakšne bedne dele, lih toliko, da se zave, da mu je res dober in lahko naspišeš kakršenkoli scenarij. Ali pa da ti je na začetku lifea bedno in pa se povzdigneš ven iz te bede in si ful bogat pol, pa srečen, pa itd. Sicer ne vem, zakaj bi kdo pol spisal life, kjer trpiš cel življenje. Če gledaš z vidika tega, da smo mi ta zavest, ki gleda filme, pa bi lahko na življenje ljudi, ki res trpijo, imajo res z vidika vsakega od nas, bi rekli, da jaz pa tega life ful ne bi hotel imeti. Lahko da je če gledaš z širše perspektive, z vidika večjih življenj, da kakor mi znotraj enega dneva, če na začetku dneva delaš, pa tudi potencialno stvari, ki jih nočeš delati, ampak jih delaš, pa jih narediš, potem, ko zvečer pogledaš en film ali pa karkoli delaš za svoj užitek, ful bolj uživaš, ker je kontrast večji. Na začetku dneva delaš, pol popoldne oziroma zvečer pa uživaš in je užitek ful večji zaradi tega. Ker ta delo oziroma neužitek na začetku dneva daje končnemu delu dneva kontrast in ga naredi toliko boljšega. No, potencialno življenja deluje na isti način, da če smo mi vsi Bog, da se Bog odloči, da bo najprej imel en full beden life, tako res, full beden life. Pa ne vem, kaj bi bil res beden life, da živiš življenje ene deklice, ki ji starša umreta v nesreči, v kateri je ona tudi poškodvana, na polno, pa je pol posiljena, pa je pol ne vem, kaj se še zgodi, pa ima pol, ne vem, mentalne probleme in pol jo nekdo ubije. Predstavljajte si res en beden life. Ampak z tega vidika lahko bi se Bog odločil, grem ta film pogledat, zato da pol, ko naslednji film pogleda, ki je res ful dober film, ki je čisto nasproti tega, toliko bolj uživa v onem filmu. Lahko da vsa življenja ljudi, ki trenutno trpijo, so tam zato, da dajo kontrast življenju ljudi, ki ful uživajo. Ne vem, sam razmišljam na glas, v kontekstu tega, da imaš Boga in da ima to knjižnico filmov in zakaj bi pogledal eno dramo oziroma tragedijo. In mogoče li zaradi tega kontrasta. No, ampak tudi, če gre človek čez to tragedijo, gre lažje čez njo, če se zave, da je opazovalec vsega skupaj. Če najde v sebi del, ki je izven časa, ki opazuje vse skupaj. Ko vsak od nas ima ta delček v sebi, sam fucking najdeti ga je problem. Kako to začutiti? Mislim, meditacija je en ful dober način. Sam preden začneš meditirati,
se moraš rešiti vseh distrakcij, ker jih je danes ogromen, tako resno. Imaš filme, imaš serije, imaš videoigre, imaš porniče, imaš droge, imaš družabno omrežje, imaš reklame, imaš pač druge ljudi, s katerimi se je ful dobro družiti, imaš seks, imaš hrano, imaš taka in drugačna doživetja, imaš muziko, imaš v glavnem ogromen je stvari, s katerimi se lahko zamotimo in katerim bi jaz rekel distrakcije, če je tvoj cilj, da najdeš ta del v sebi. Tako da najprej moraš se tega rešiti, pa se moraš vseh navezanosti rešiti, jaz sem včasih mislil, da te navezanosti so nekaj ful abstraktnega, pa v bistvu sploh niso. Ampak je navezanost samo to, da če bi ti rajš gledal filme ali pa rajš se pogovarjal s kolegi ali pa bral knjige, kot pa šel v drugo sobo, se usedel in meditiral, pa probo najti ta del v sebi. To je ta navezanost, basically. Ker pač so druge stvari ti bolj pomembne kot to in si na une bolj navezan, kakor na to željo, potem, da bi najdel ta del v sebi. In to, o čemer je Buda govoril, da se lahko bi tako gledal, da so navezanosti vir vsega trpljenja, je zato, ker trpljenje se konča, ko najdeš ta del v sebi. In tega pa ne boš naredil, dokler se boš vklepil drugih stvari bolj. Da boš hotel, pač se nažirati. Bom res to rekel, da gledaš. Ampak da se rajš nažiraš, drkaš, pa gledaš filme, kot pa da bi meditiral, pa probo najdeti to v sebi. Kaj mislim? No, to. V glavnem, to od navezanosti. Ker pazi to je pa zdaj zaključek in to, kar Ramdas razlaga, da moš najprej biti somebody, pa pol nobody, oziroma ne somebody pa nobody, ampak da moš najprej se rešiti tega tukaj, oziroma iti ven iz tega lifea, da greš pol lahko nazaj in ti je v veliko večji užitek. Se pravi, komu mogoče zgleda to ful tako grozno, zakaj bi zdaj najdel ta del v sebi, pol ne živel lifea, je pa v bistvu to, da če najdeš ta delček, potem, zdaj spet nekaj piskati začel, boljš, če najdeš ta delček v sebi, pa ti uspe biti v stalnem stiku s tem, oziroma se v popolnosti poistovetiti s tem delom, greš pol komot nazaj noter v film, lahko komot na polno živiš svoj life, ampak je čist nekaj drugega, kakor če ti, živiš zdajle tukaj svoj life, pa ne veš, da si zares gledalec tega lifea, ali pa če veš, da si gledalec lifea, pa pač doživljaš od Tom Cruisa v unem filmu, life, ki veš, da si kliknil daljinca, pa šel not. Predstavljaj si, da bi kliknil na daljinc, na un velik rdeč gumb, šel v film, v Tom Cruisa in doživljal njegov life v tem filmu, pa pozabil. Kar naenkrat, ko bo konc filma, ti bi bil čist presran, ko bo pač, boš umrl, ko bo konc tega filma. Če si kar naenkrat mnenja, oziroma misliš, oziroma doživljaš, da si ti Tom Cruise in si pozabil, da si un model za tem magičnim daljincem, ki je kliknil ta velik rdeč gumb in šel not v film. No, to pravim. Zdaj, če enkrat v lifeu dojameš, da si ti ta gledalec, zdaj ne razlagam za Tom Cruisa pa ta film, ampak tukaj, za tvoj life. Če ti ugotoviš, da si gledalec, pa gojiš to, da karkoli počneš,
vse une distrakcije, ki sem naštel, da kjerokoli od njih počneš, v nobenem trenutku ne pozabiš, da si ti gledalec, potem lahko res z unim največjim možnim užitkom živiš life. Oziroma si predstavljam, da je ta pogled najboljši možen. Ker, veš, te pol ni strah smrti, te ni strah konca filma, ker veš, da si ti ki čiča pred TV-jem in ne, veš, v filmu. In v bistvu vse to je zares edina pozitivna stran vsega, kar sem zdaj povedal, ki jo rabimo. Če nas sam ne bilo strah umret, je to, kje podpišem. Takoj. No in ja, se najdeš ta del v sebi, ugotoviš, to sem jaz. In ne vse to, kar sem do zdaj mislil, da sem jaz. In potem živiš v tem delu sebe in iz tega dela sebe pol nekako izhajaš, ko živiš ta life in ti je ful boljš. Ok, zdaj nekako tole sem hotel posneti, ker veš, lahko da bom do jutri pozabil že. Pizda, sem res. Hiter ljudje pozabljamo. Mislim, ljudje pozabljamo, se mogoče drugi manj pozabljate, kaj jaz. Hiter pozabljam. In ja, to, da sem tole posnel, da se potencialno enkrat v prihodnosti spomnim, sem res, jaz sem bil enkrat na tem nivoju, ko sem imel te misli, pa probu to, veš, delu na tem. Ker pač te dni kar dost meditiram in vidim, da prihajam bližji temu delu v sebe, oziroma to Ram Dass razlaga, pa tudi drugi, da ta del je v bistvu ljubezen ali tisti najboljši feeling, ki ga imaš lahko. Se pravi, da ko najdeš ta del sebe, oziroma ko najdeš sebe, tistega pravega sebe, da takrat doživljaš ta najboljše možno čustvo, oziroma si v ekstazi, tako rekoč. In to bi bilo zelo tako, je kar taka mi všečna ideja, da bi lahko živel life, pa ne glede na to, kaj delam, sem lahko skozi v tej ekstazi, ki, ohranjam stik s tem, da vem, kdo sem, kako bi rekel, kdo sem jaz zares. In da, še ena, tako ena prispodoba, da zavest je, ali pa Bog, je samo druga beseda za ljubezen. In da smo mi vsi Bog, oziroma ne da čutimo ljubezen, ampak smo ljubezen, pazi to, ampak pol je pa ljubezen je pa najbolj lepljiva, taka muši, v fazi taka zadeva, se zato je tako tudi opisujemo, je taka lepljiva zadeva, rečemo temu, in pol se na njo valjda vse ideje, pa koncepti, pa čustva, pa misli, pa ne vem, kva še vse prpopa. In smo pol tukaj, kot smo. Da tist delček, kdo smo mi zares, je ljubezen nekje globoko v sebi. In vse to, kar mi dojemamo zdaj, da je res, da smo mi to, se je v bistvu prilepil na delček, kar smo mi zares. Tako, da vem, da imaš tako eno res sladkarijo, pa jo daš nekam ven in valjda vse muhe bojo tako in to je to, misli, pa materija,
pa vse, kar mi kle doživljamo, kakor da to smo mi, so v bistvu muhe, ki so se prilepile, ki so zdaj šle na uno zadevo, ki je sladka, pa dobra, pa in sploh, kar smo mi zares. Ok, zdaj se doje tak čist ekstremen primer, ki je tako, mi smo kle muhe, a veš, ta del, ki se je nalepil, tako rekoč, na uno prvotno zadevo, kar smo mi zares. Zdaj ta proces, ne, saj meni je tako dosti tak zastrašujoč, ker jaz od svojega rojstva vem sam zato, kar vem. A veš, kaj mislim? Pač vem, da imam to telo, vem, da lahko razmišljam, vem, da čutim, kar čutim, in izven tega niti ne poznam kaj dost. A veš, kaj dost. To je moj cel svet. A veš, kar jaz zaznavam, pa kar jaz mislim, pa čutim, to je to. To je vse to sestavlja mojo resničnost. In zdaj, vse to, kar sem zdaj govoril, to je izven te zaznave. In lahko o tem govorim samo zato, ker so pač obstajali ljudje, ki so očitno prišli v stik s tem pravim delom sebe, ala Buda, ala Ramana Maharshi, ali pa Maharadži, ali pa pač te razsvetljeni ljudje. Jezus, ki so pač povedali, tako je v bistvu, zares. Zdaj pa kako, človeku verjeti na besedo, je pa malo zajeban, ne. Ful lažje je, če tega človeka osebno poznaš. Si predstavljam, da oni, ki so Jezusa poznali, jim je bilo ful bolj jasno, da je res tako, kakor, mi zdaj samo preberemo lahko v Bibliji, ki je ful folka to še pol, na novo zapisali, pa preuredili vse skupaj. Če pač poznaš Jezusa, da model stanuje tako 3 hiše stran od tebe, pa lahko greš kadarkoli do njega, pa ga vprašaš, stari, daj ti meni še enkrat razloži, kako jaz to zdaj tle meditiram, pa prakticiram, da bom tako kot ti zadovoljen, pa mi pol ta model razloži, je čist nekaj drugega, kakor če, mi živimo zdaj 2000 let kasneje, pa samo iz knjig beremo, kva je model takrat ugotovil. Je čist drugačne. Tako da res gre na zaupanje, ne. Pač zaupaš človeku, da je res doživel, kar prav, da je doživel, in pač pol izvajaš prakse, ki prav, da te pripeljejo do tega. Samo te prakse so vse ugibanje, Ker budisti pač meditirajo, saj večina folka meditira, ki se ukvarja s temi temami. Sam, kva pa vem, ne, jaz lahko verjetno po svoji intuiciji, na ta svoj notranji občutek grem, katera metoda, ali meditacija, ali surfanje, ali droge, ali ne vem, katera joga. Pač obstaja veliko metod, s katerimi prideš bližje do tega zavedanja, kdo si v resnici, oziroma prideš bližje do Boga. Kar je praktično ena in ista zadeva, to zadnje dvoje, kar sem povedal. No, in zdaj vsak od nas potencialno rabi drugo metodo. Zdaj pa sam, katero izbrati, pa niti ni fora, katero izbrati. Sam pač eno izber, probi, pa če ne deluje, probi naslednjo, pa naslednjo, pa itak preko vsake se nekaj naučiš, ne. In preko vsake si tako en korak bližji. Ja. Tako da zato, ker so eni že to doživeli, to stanje,
zato lahko mi danes malo bolj sigurno rečemo, da mogoče je nekaj več. Sem lih danes, pa mislim, da to obdobje, ko smo najbolj ujeti v resničnosti, mislim v tem tukaj, a več z vsemi distrakcijami, ki sem jih naštel. Pa še z globimi, kot te, ki pač imaš celo kulturo, a veš, cele te vzorce družbene, ki nas tudi omejujejo. In ki so res, mislim, preko vzgojene so zagozdeni globoko v naši psihi. In zdaj iti čez to je, to je tako podvig. Ampak ja, po novem je to zadeva, ki je, poleg tega, da hodim v službo, da pač imam za živeti, pa da skrbim za svoje telo, ali jem zdravo, spim dost, pa telovadim, mogoče ne zdaj vsak dan, ampak ja, več ali manj, se družim s folkom, ki mi je kul, pa ne, to je v bistvu to. Skrbim, da life teče naprej, je pa to zdaj ta glavna zadeva, ki probam. Ne delam niti na nobenem projektu, občasno posnamem kaj takega, ampak to je v bistvu delo na tem ugotavljanju, kako priti do tega dela sebe, kako ugotoviti, pa ne razumsko, ampak kako začutiti, kako začutiti ta del. Ker mislim, da bolj pomembne stvari v lifeu skoraj ne bi mogel početi. Veš, kaj itak vsak od nas, mogoče to dela na zelo različne načine, ampak vsak od nas itak išče, kako bi se ona, oziroma kako bi se ti dobro počutil. In to je to. Vsak od nas se hoče dobro počutiti. In vse, kar sem zdaj opisal, se meni zdi, da je ta najboljši način, kako se dobro počutiti. Ker ta vključuje recimo, da nimaš več strahu pred smrtjo, kar je tako, če je kakšna zadeva ogromna, da me ne bilo strah umreti, je pač ne me strah umreti, je pa to. To je tako, ta največja zadeva. Sam res. Ker vsak drug strah je manjši. A veš, strah pred trpljenjem, mogoče, da se ta primerja, lahko, z strahom pred smrtjo. Ja, recimo, da je poleg strahu pred smrtjo še kakšen drug, ki je tako res enak velik. Čeprav zares ne vem, mislim, da je ta strah pred smrtjo kar na prvem mestu. Zdaj sem začel že dolgovezati, skratka, ti, jaz, vsi smo zavest, če ta del v sebi najdeš, lahko ful boljše živiš life. In je treba delati na tem, oziroma delati na tem. Sej so ljudje, ki so pa tako 1, 2, 3 to pogruntali, sam je tista res drastična izkušnja, ki potencialno si v prejšnjih življenjih mogel že delati na tem, tako da ne vem, pač je za sprobati. Tako da, oni, ki ste tole preposlušali, hvala, oziroma upam, da vam je bilo dobro, pa lepo se imejte še naprej. Ajde.